Zdaj se nahajamo v novi kapelici, ki smo jo iz lokacije na Kersnikovi, kjer je dejansko bila postavljena v arhitekturi kapelice, prestavili na Likozarjevo 1, kjer ima zavod Kersnikova nove prostore. Kapelica je v vseh teh 26 letih postala blagovna znamka, zaradi tega tudi ta prostor ohranja to ime. Ne glede na to, da arhitektura zares ni v obliki nekega liturgičnega prostora. Prva postavitev, ki smo jo imeli, je bil pravzaprav prenos zadnje razstave iz Kersnikove na Likozarjevo. To je pa prva prava postavitev, ki jo imamo na tej lokaciji in sicer predstavljamo delček in izsek nekega večjega opusa, ki je nastal v sodelovanju med dvema umetnikoma oziroma umetnikom in umetnico, Marko Donnarumo, ki sodeluje z Ano Rajčevič. Marko Donnarumo je plesalec, ki je skupaj z raziskovalnim laboratorijem za nevrorobotiko v Berlinu izdelal te robotske roke. Ena je samostojna in performira sama, dve sta pa pravzaprav protezi, ki jih montira na glavo. Senzor je pripne na telo, ti senzori pošiljajo signale v mikroračunalnik, kjer nevronske mreže upravljajo z gibanjem te roke. Tako da njegov plesni performance je nekak dialog s tem avtonomnim udom, s to roko, ki izgleda kot neko želo na njegovi glavi in iz tega izhaja neka čisto posebna koreografija. V sodelovanju z Ano je nastala oblika teh rok, Ana pa je nekako vstopila v ta horizont Marka z svojimi himeričnimi dodatki, visoko estetiziranimi ekstenzemi človeškega telesa, ki so nekako človeško telo spreminjalo v neka imaginarna, fiktivna, neobstoječa bitja. To njuno sodelovanje oziroma to prepletanje te biološko inspirirane oblike, ki zanima Ano, pa performativni del in robotika, ki zanima Marka, nas je nekako motiviralo, da predlagamo Ani sodelovanje tudi za naprej, kjer bo v tej logiki prehoda iz nekega fiksnega, inertnega objekta v nek robotski, primikajoč se performativen objekt prenesla v nek biološko zgrajen, himerični ud, ki bo imel svoje življenje. Zelo nas zanima ta biofabrikacija, se pravi, kako misliti te himerične dodatke človeškemu telesu, ne samo kot nek tuj dodatek, ampak kot nekaj, kar bi lahko simbiotično bivalo z človeškim telesom. In to je nekako vektor te razstave, ki nas bo v naslednjih letih v sodelovanju z različnimi inštituti, ki se ukvarjajo s tkivnim inženiringom, z biopolimeri, z bioidentičnimi materiali, peljal v umetniško raziskovanje in upamo, da bo nek zelo zanimiv umetniški projekt Ane Rajčevič.